Poštovane dame i gospodje, lijep pozdrav na Ptuju. Seriji video, ki se bojo vrstili več dni, bomo rekli razširjeno praznovanje 30. obletnice Slovenije. Kaj ti kljub vsemu, kar se nekako dogaja na političnem prizorišču in ljudi dela nezadovoljne, se okrog nas dogajajo kljub temu zadeve, ki kažejo na bistvo naše dežele. Kdor naše delovanje spremlja, ve, da že več let pripravljamo projekt Deo Soli. Projekt Deo Soli je predstavitev svetišč nepremagljivemu bogu sonca Mitri, ki se nahaja na Ptuju, potem predstavitev le teh širši publiki, pojasnilo, kaj je ta kult mitraizem bil in pojasnilo, kako se je navezoval na zakone vesolja, zakone narave in kako je vplival potem na kulte, vere in religije, ki so prišli za tem. Jaz znotraj projekta Deo Soli večkrat oziroma kar permanentno poudarjam, da je Ptuj mesto sonca, da je Slovenija dežela sonca. In ko se takole nekako učimo, da je treba gledati na naše življenje in dogodke okrog nas širše, da ni življenje samo tisto, kar vidimo na televiziji in nas bodi si osrečuje, bodi si frustrira, ampak je življenje tudi en taki neusiljivi tok in razvoj dogodkov, ki se dogajajo okrog nas in dejansko naše bivanje plemenitijo in olepšujejo. In da ne bomo predolgi, zelo sem bil navdušen, ko sem izvedel in potem tudi videl, da so na Ptuju za počastitev 30. obletnice Slovenije odprli tole največjo sončno uro v Sloveniji. In glede na to, da je zadeva tudi stekla čisto tako nekako intuitivno, da ni bila z namenom vezana, bom sedaj rekel kar takole, na projekt Deo Soli, dokazuje enkrat več, da se dejansko res premikamo v našem zavedanju in zavesti k soncu. In če se preden se predstavimo tudi do cerkve, kjer vam pokažem en skrajno genialen simbol, postavimo tukaj, vidimo Sol omnibus lucet, sonce sije za vse enako. Tako je in to je tudi bistvo nekakšnega oziroma kar konkretnega osvobajanja duha. In da sedaj ta video, ki je zelo pomemben del te naše serije, pozicioniranja oziroma odpiranja oči, da pa v Sloveniji vendarle gredo mnoge stvari v pravo smer, se premaknemo, kot rečeno, sem do cerkve in tukaj, na tej cerkvi, se nahaja simbol, ki ga bomo sedaj približali. In vidimo, da gre za sonce, ki v sebi združuje tako alfo kot omego. Se pravi, v našem svetu je sonce pričetek in zaključek vsega. Če povemo malce širše, je tisto, kar naj bi bilo Bog, tako kot je dejal Nikola Tesla. Za nekatere je fenomen Bog, za nekatere pa so zakoni fizike in narave. In natanko to je to, da osvobodimo, prenovimo svojega duha in tudi dojamemo, na kako pomembnem kotičku tega čudovitega planeta živimo. In da naposled pričnemo Slovenijo dojemati skozi realna očala, ne pa skozi politična. Kajti zavedati se moramo, da politika pogosto želi slabe razmere, konflikte, kaos, zato da lahko ohranja svojo pozicijo, deli narod in ponuja prazne ter populistične rešitve. Še enkrat poudarim za zaključek. Tukaj na Ptuju je za 30 let Slovenije zraven cerkve, kjer je nedvoumen simbol, kaj sonce je, nastala največja sončna ura v Sloveniji. In to je zelo konkreten znak, da se dejansko gibljemo v smeri sonca. In kot rečeno, sonce za vse si je enako. In sonce je alfa in omega, pričetek in zaključek vsega. Prijetno praznovanje vam želim.